Lepo pozdravljeni na razstavi v Plečnikovi hiši, kjer se je prvič razkrila zgodba o prijateljstvu med Franom Saleškim Finžgarjem, pisateljem in župnikom, in Jožetom Plečnikom, arhitektom. Kako se je začelo to prijateljstvo? Kdaj se je razkrilo? Predvsem gre za gradivo, ki je tokrat prvič predstavljeno javnosti in smo ga našli v arhivih rokopisne zbirke Narodne in univerzitetne knjižnice. To gradivo zelo lepo kaže na njuno dolgoletno prijateljstvo, hkrati pa kaže tudi na njuno sodelovanje. Vse te stvari si bomo ogledali danes na razstavi. Kako se je to prijateljstvo začelo? Lahko kar pojasnimo ob plakatih, ki so nastali za to razstavo. In sicer začelo se je leta 1918, lahko rečemo, ko se je Finžgar preselil iz Sore, kjer je bil takrat župnik, v Trnovo. Leta 1922 pride v Trnovo kot njegov sosed tudi Plečnik. Takrat dobi seveda službo v Ljubljani kot univerzitetni profesor. Takrat začne kasneje malo zidati tudi svojo lastno hišo tukaj. No in kako je prišlo do tega prijateljstva? Finžgar je opazil, da med obema posestvoma, cerkvenim na eni strani in Plečnikovim, je ograja, ki propada. Takrat se je oglasil pri Plečniku kot arhitektu, ki ga prej še ni poznal zelo dobro, in ga poprosil, če bi lahko to ograjo nekako popravil. Plečnik je takrat izrekel te znamenite besede, ki sem jih izbral pravzaprav za moto te razstave in ki so v vseh časih zelo pomembne, in sicer te, da je med sosedoma ne sme biti ograj. Ampak mora to sodelovanje potekati prosto in da to je najlepša ograja. Spravi, pomembno sporočilo za vse čase. Njeno prijateljstvo je trajalo praktično celo življenje. Vse do Plečnikove smrti, leta 1957, bila sta tako rekoč tudi generacijsko si zelo blizu, Finžgar je bil leto dni starejši od njega. Povezovalo je pa to prijateljstvo seveda tudi na drugačni ravni, predvsem duhovni je treba povedati. Znane so tri slike Jožeta Plečnika in Finžgarja skupaj, izbral sem pa predvsem tisto, ki je sta skupaj v, to se vidi na začetku razstave, ki je sta skupaj v pleterjah in seveda nakazuje na to duhovno dimenzijo tega. Plečnik je ves čas poudaril predvsem duhovno dimenzijo, tudi versko dimenzijo svojega ustvarjanja. Imponiralo mu je, da je bil dober prijatelj s Finžgarjem, ki je bil seveda duhovnik in ugleden član cerkve. Na podlagi tega sodelovanja, lahko rečemo, je nastalo tudi mnogo njegovih arhitekturnih in drugih stvaritev. Predvsem je pa pomembno to, da smo prvič predstavili Plečnika kot grafičnega oblikovalca. Ker sam nisem prav posebi strokovnjak za Plečnika, vedno rad rečem, da nisem poznavalec, ampak spoznavalec Plečnika skozi to njegovo delo, sem tukaj prvič naletel na konkretne dokumente o Plečnikovem grafičnem oblikovanju, ravno v tej zapuščini. Tukaj imamo nekaj teh zanimivih skic, pa tudi nekaj teh naslovnic, ki jih je Plečnik ravno na Finžgarjev pobudo naredil, predvsem za Mohorjevo družbo na začetku, saj je bil Finžgar tudi urednik pri tej knjižni založbi. Oblikoval je različne naslovnice, to si bomo ogledali tudi kasneje v vitrinah. In tisto, kar je pomembno, je predvsem to, da je Plečnik se tega lotil z vsem žarom, praktično tudi na tem področju lahko najdemo vse rezultate njegovega oblikovalskega in arhitekturnega genija, če lahko tako rečem. Hkrati pa je bil tako skromen, da nikoli ni želel biti omenjen kot oblikovalec. Vse te stvari naredil na izredno Finžgarjevo željo, saj in je še posebej poudaril zraven, naj nikakor ga ne omenja, niti v njegovih drugih publikacijah se to ni zgodilo. Njeno sodelovanje je bilo, kot sem rekel, je trajalo celo življenje. Bilo je izrazito kreativno in zanimivo skozi to korespondenco,
ki jo hranimo v Narodni univerzitetni knjižnici, v rokopisni zbirki. Se pravi, tukaj gre za del, ki ga je pač pisal Plečnik Finžgarju, medtem ko nekaj pisem, okoli 30 pisem, hranijo pa v Plečnikovi hiši, na srečo, in ta del je komplementaren. S tem, da smo združili oba dva ta korespondenčna opusa, smo lahko dobili zaokroženo sliko o njunem prijateljstvu. Vidimo, da prvi stiki segajo že v leto 1922, ko Plečnik pride v Ljubljano in takoj se začne že to njuno prijateljstvo, to njuno spoštovanje in hkrati tudi njuno sodelovanje na področju knjižnega dela, pa tudi drugače. Prvič se je tokrat razkrilo tudi to, da je bil ravno Finžgar tisti pobudnik, ki je Plečnika spodbudil, da je začel z gradnjo cerkve na Barju. Namreč že iz leta 1922 imamo prve osnutke Plečnikove za cerkev na Barju. Tukaj imamo celo načrt za oltar, ki je bil pravzaprav tista prva zadeva, ki je spodbudila Plečnika k gradnji cerkve. Takrat so na obrobju Ljubljane živeli bolj revni ljudje. Plečnik in Finžgar sta bila pa oba zelo karitativna. Zelo rada sta se ukvarjala tudi s to karitativno dejavnostjo za bolj skromne sloje prebivalstva. No in takrat je prvič prišel Finžgar na idejo, da bi naredil Plečnik neke vrste oltar kot približek cerkve, ki je stal takrat v Barjanski šoli. To je bil prvi tak začetek tega arhitekturnega sodelovanja, no kasneje, preko še dveh različnih načrtov za Barjansko cerkev, je končno nastala, seveda šele precej kasneje, tudi ta znamenita cerkev svetega Mihaela na Barju, ki je služila ravno za te namene, da se tem preprostim ljudem, revnim ljudem, omogoči tudi to duhovno oskrbo. Finžgar, kot smo rekli, je bil izrazito človek, ki je bil usmerjen k ljudstvu. Sam je izhajal iz kmečkega prebivalstva in je tudi ves čas si prizadeval, da bi tako svojim pisanjem, kot tudi svojim delovanjem v cerkvi služil tem preprostim slojem. Tukaj imamo odlomek tudi iz te znamenite črtice Sibirija, kjer Finžgar konkretno opisuje te ljudi, ki so živeli na Barju in so bili res odrinjeni iz tega mestnega okolja. Šlo je za izrazito naselbino revežev, ki se je imenovala Sibirija. Ta sestavek, ta črtica pravzaprav kaže Finžgarja tudi v eni značilni luči. Namreč Finžgar je imel pri cerkveni oblasti večkrat tudi težave zaradi tega svojega na nek način svobodomiselnega delovanja. Že pri dekli Ančki, ki je rodila nezakonskega otroka, je prišel konflikt s cerkvijo. Pri Sibiriji, ki je opisoval pa te skromne sloje ljudi, pa seveda ponovno, ker na koncu te novele pač eden od teh protagonistov naredi samomor, kar seveda se takratni cerkveni oblasti ni zdelo primerno. Finžgar je bil človek tudi, ki je v sodelovanju s svojimi intelektualnimi prijatelji, v to svojo intelektualno srenjo je pritegnal seveda tudi Plečnika. Tukaj gre za, moram reči, elitno družbo tedanjih katoliških in drugih intelektualcev, med kateri so sodili v prvi vrsti Frances Tele, Izidor Cankar in tako naprej. In te svobodomiselni katoliški krogi so bili zelo pomembni tudi za razvoj Plečnika. Namreč ravno Frances Tele je bil eden najpomembnejših propagatorjev Plečnika, ki je omogočil številne projekte arhitektu tudi v Ljubljani, pa seveda predvsem tudi v cerkvenih krogih, saj vemo, da je naredil praktično ogromno število cerkva, kapelic in takih stvari. Med temi pobudniki je bil vedno tudi zraven Finžgar. To je treba povedati. Finžgar je bil izjemno popularen človek v tedanjem času. Zadnjič sem gledal na televiziji prispevek tudi. Ravno Finžgar je bil tisti človek, ki je prvi nagovoril ljubljansko poslušalstvo po radiju. Se pravi, o prvem, kako bi rekel, promociji radija na slovenskem je bil ravno Finžgar tisti človek, ki je nagovoril tedanje slovensko občinstvo.
Bil je izjemno priljubljen od ljudi. To kaže tudi tale fotografija, na kateri ga vidimo, kako na Zabreški planini govori različnim obiskovalcem. Namreč Finžgar si je, to epizodo poznamo iz njegove mladinske povesti, Gospod Hudournik, si je omislil na Zabreški planini nad rodno Breznico, tudi počitniško hišico, ki jo načrtoval za to, da bo tam v miru pisal in ustvarjal. In zanimivo je, v svoji avtobiografiji Leta mojega popotovanja potem piše, kako je imel v enem mesecu, ko je prišel na Zabreško planino, 400 obiskovalcev. Kar vse kaže, jasno, ni imel posebnega miru za pisanje, ampak ta epizoda kaže pravzaprav, kako priljubljen je bil med ljudmi. Ne samo med tistimi njegovimi rojaki iz Gorenjske, ampak tudi ljudje so hodili spontano k njemu na pogovore, se je slovel kot izredno duhovit, razgledan in sočuten človek. Glavnina tega sodelovanja se seveda kaže v grafičnem oblikovanju. Tukaj imamo nekaj primerkov knjig, ki jih je Plečnik ravno na Finžgarjevo željo oblikoval za Mohorjevo družbo in za druge založbe. Na vseh lahko vidimo tipične Plečnikove elemente. Se pravi, ta genij se kaže ravno tako tudi v grafičnem oblikovanju. Jasno, Finžgar je bil urednik pri Mohorjevi družbi, bil je urednik tudi pri Mladiki, to je bila revija Mohorjeve družbe, bil je tudi sourednik pri Domu in svetu in seveda je vedno nagovoril Plečnika, da naj mu pomaga pri tem in Plečnik je vedno z veseljem sodeloval. Pogosto piše, da to dela samo njemu na čast. Se pravi, z enim posebnim prijateljstvom je oblikoval naslovnice in se pravi tudi oblikovanje teh knjig. Med drugim je oblikoval tudi zbrane spise Finžgarjeve. Ta izvod, ki ga hranimo v Narodni in zdetni knjižnici, je še posebej zanimiv. Kot vidite, so tukaj prisotne tudi poškodbe na knjigah, namreč leta med drugo svetovno vojno, a ne proti koncu vojne, je na Finžgarjevo hišo padla tudi bomba v enem od redkih bombardiranj Ljubljane in takrat je zasulo Finžgarja v njegovi hiši, oglušil je, noga ga je začela boleti tudi kasneje, zelo močno. No in tukaj vidimo tudi nekaj konkretnih poškodb, ki jih je ta bomba pustila na njegovem gradivu. V rokopisni zbirki hranimo kup knjig in tudi veliko rokopisov, ki so raztrgani, pač ta zračni tlak ob eksploziji bombe jih je popolnoma razcefral. Pomemben dokument časa, lahko rečemo. Eno najpomembnejših sodelovanj, ali pa najbolj značilnih, lahko rečemo, je pa prav gotovo ta drobna knjižica, ki je v neki obliki, jaz bi skoraj rekel, ljudskega brevirja nastala in jo je Plečnik oblikoval ravno za Finžgarja spet. Obstaja celotni historiat tega, ki ga je Finžgar zelo lepo opisal v drugi izdaji te makalonce, namreč v prvi izdaji seveda Plečnik spet ni hotel biti omenjen. V tej drugi izdaji je pa napisal Finžgar uvod, kjer je pojasnil nastanek tega. Kako je sam zbiral še kot mlad fant te pastirske zgodbe, kasneje jih je malce predelal in med vojno, ko je začel pisati avtobiografijo, je te zgodbe predstavil tudi Plečniku. Plečnik je bil ves zavzet nad tem delom. Vidimo, da je Plečnik izjemno cenil Finžgarja tudi kot tega preprostega človeka, človeka ljudstva. In te pravljice, ki jih je kasneje Finžgar seveda malo predelal, po tujih vzorih tudi, je Plečnik prebral in bil popolnoma navdušen nad njimi. Rekel je Finžgarju, da mu jih da naredi zbor tih pravljic in jih potem tudi sam ilustrira in oblikuje. Na ta način je nastala res ta čudovita knjižica, kot neke vrste, skoraj bi rekel, Gesamtkunstwerk. Se pravi, to čudovito oblikovanje Plečnikovo, ki smo ga kasneje lahko opazili s temi ljudskimi elementi, tudi v oblikovanju recimo lectarije, tukaj lepo kaže na Plečnikov odnos do te slovenske ljudske kulturne dediščine.
In pa seveda kaže tudi to izjemno prijateljstvo, s katerim je Finžgar pač vedno pristopal k Plečniku. Plečnik je na Finžgarjev pobudo naredil tudi par arhitekturnih del, nagrobnih spomenikov, tudi drugih spomenikov, kapelic, nekaj teh stvari iz Gorenjske, kamor ga je večkrat pelil tudi Finžgar na kakšen izlet ali pa na ogled, je nastalo tudi v neposredni bližini Finžgarjevega rojstnega kraja. Namreč na Breznici je naredil ta zanimiv spomenik, vojni spomenik, o katerem piše tudi Finžgar v leta mojega popotovanja. Gre za spomenik padli v prvi svetovni vojni. Na njegovo pobudo lahko vidimo, so nastale številne kapelice, take drobne arhitekture. Eno od zelo pomembnih sodelovanj je bilo pa pri odprtju Prešernove rojstne hiše v Vrbi. Zanimivo je, da je recimo Finžgar kot eno svojih najpomembnejših del pri članstvu za Slovensko akademijo znanosti in umetnosti izpostavil ravno to sodelovanje pri odprtju Prešernove rojstne hiše. Takrat je eno tako posebno marmorno ploščo naredil noter tudi Plečnik. Tukaj vidimo Finžgarja, kako govori na otvoritvi te Prešernove hiše. No, tukaj imamo pa en prav poseben, doslej še praktično zelo slabo poznan neke vrste plakat, ki ga je ustvaril Plečnik in sicer je predstavil Prešernov sonetni venec na njem. Zanimivo, da je ta stvar nastala za eno tako oblikovalsko razstavo, se pravi, gre za razstavo evropskega oblikovanja v Kölnu. Tam bila razstavljena. Njuno prijateljstvo, kot sem rekel, je trajalo vse do Plečnikove smrti. Samo tri fotografije so znane, na katerih sta Plečnik in Finžgar skupaj. Tale ga kaže ob priliki Finžgarjevega zlatomašništva in sicer v zboru slovenskih akademikov. Tukaj imamo Nahtigala, na njegovi levici vidimo Plečnika, tudi zraven je tudi seveda Stele. Plečnik pa je oblikoval za Finžgarja ne samo knjižne naslovnice, ne samo ta njegov uredniški program, ampak tudi nekaj takih izrazito individualnih, lepih, čudovitih stvaritev ob njegovem biseromašništvu, ob njegovem zlatomašništvu. Tukaj imamo tudi oblikovanje ciborija, ki ga je Plečnik posebej oblikoval za svojega prijatelja. Oblikoval je tudi pohištvo v njegovem domu in pa seveda nekaj izrazito lepih, tipično Plečnikovih stvaritev je tukaj na ogled. In sicer tukaj imamo ta neverjetno lep, zanimiv svečnik, ki ga je ustvaril Plečnik kot darilo Mohorjeve družbe leta 51, kot zahvalo Mohorjeve družbe Finžgarju in večkrat piše o tem tudi v pismih, ne o teh svojih darilih. Ravno o tem svečniku piše, enkrat se nekako razburja nad Finžgarjem in mu pravi, zakaj ne uporabljate bolj tega svečnika? Jaz vsako nedeljo prižgem svečo za svoje ranke, za svoje bližnje. Rekel, te sveče pa je za 100 let, prosim, da ga uporabljate. In ta čudovit artefakt danes stoji v Ljubljanskem semenišču in še vedno služi svojemu namenu ob veliki noči. Upam, da ta razstava pomeni nov prispevek k Plečnikovem življenju in delu, se pravi njegov prispevek na grafičnem oblikovanju, ki bo upam dobil tudi nadaljevanje na samostojni razstavi. Zelo lepo vabljeni, da si razstavo ogledate tudi v živo.